Dragi gledalci, po dolgem času smo za Pištrc, Ništrc spet privabili k sodelovanju znamenitega zunanje političnega komentatorja, gospoda Gustena Justinčiča, ki ga lepo pozdravljam v naši sredi in ki spremlja vsa dogajanja okrog nas. Da, predvsem pa mi tudi tuji komentatori zavidajo izostreno daljnovidnost mojih komentarjev, ki so vedno sveži, jasni, nedvoumni in popolnoma nepotrebni. No ja. Boste čašo soka, gospod Berč. Dobro, za... gospod Justinčič, ste polili. Tako. Izvolite, prosim. Torej. Ja, gospod Justinčič, boste nadaljevali. Torej, gospod Berč. Ne, prostite, vi ste nekaj zamešali, vas moram jaz vprašati. Da. Ne? O čem boste danes govorili, oziroma kakšna je tema vašega današnjega komentarja? Torej, gospod Perč, ja. Če me vprašate, lahko samo odgovorim pridevniško, da je tema mojega komentarja boleča. Ko pa boste blagovolili vprašati me, katera in nekakšna je tema današnjega komentarja, vam bom prijazno odgovoril. Pot v Evropo, ali s katero žajfo si bomo umili prepotene pazduhe? Dobro, ali pazduhe? Gospod Justinčič, malo bi rekel polemična tema, ki pa jo boste vi nedvomno zasolili in utemeljili. Izvolite, gospod Justinčič. Gospod Justinčič, sem vam dal znak, lahko začnete. Mislim, a boste spregovorili, gospod Justinčič, ali greva domov? Mislim, jaz ne razumem ta molk. Kaj v režiji lahko potem to odrežemo in gremo naprej? V redu? Mi pravijo, da ja. Dobro, lahko izvolite, kadar želite, gospod Justinčič, prav? V redu? Takoj po vojni, ko smo strli teutonsko voljo germanskega porekla, sem si kot mladenič privoščil, da si enkrat na dan umijem zobe z zobno pasto, ki je dišala po ciklaminu. Pasta je bila samo ena sama, kalodont. Tudi na WC me je poleg dnevnega tiska pričakala ena, kvečemu dve sorti papirja. Ko smo kupovali avtomobil, je bila znamka ena, vendarle v dveh barvah. Bil je oranžna ali vojaško zelena. Če si naročil prvo, bil je oranžno, si sigurno dobil drugo in obratno. A bilo je lepo. Brez stresa si hodil novim dnem nasproti. Potem smo pričakali udor zahoda na naše tržišče. Marketi so se kopičili z najraznolikejšo šaro. In danes, ko je naša pot v Evropo skrajšana od španskega predloga, riskiramo tržiški infarkt. Kar ne pomeni, da bo ta infarkt v tržiču, ampak na tržišču. Kaj torej riskiramo? Oziroma kakšna bo obrestna mera, ki jo od nas terja Evropa? Prisiljeni bomo kupovati iz tujih tržišč vse sorte navlake, ki so za vsakdanje življenje popolnoma nepotrebne. Tako si bomo spirali recimo zobe in na voljo bomo imeli nekako 300 zobnih past. Na skrivaj pa bomo vzdihovali po dobrem in starem kalodontu. Nazadnje bo ostala samo še dilema, s katerim papirjem si bomo obrisali tisto, kar se človek že od nekdaj briše. Odkar je zemlja zemlja in odkar so se aminokisline združile v molekule, te odkiva, da so nam naredile rit, ki si jo bomo brisali. Bomo uporabljali, moment, bomo uporabljali španski papir, ki bo prav gotovo podoben šmirgel papirju. Mogoče pa tajvanskega, ki bo vseboval čipko, ki ti bojo takoj analizirali čip, kri in vodo. Ali mogoče italijanski papir, ki ti ob vsakem brisu zapoje o sole mio. Torej, Halo?
Ja, nadaljujem. Ja, prosim. Ja. To je torej tisto, kar nam bo Evropa prinesla v naše domove. Narodna zavest gre skozi um in prebavo. Saj so že Rimljani govorili o mens sani in corpore sano. Našemu zunanjemu ministru pa bi priporočil naslednje. Ko se boste, gospod minister, pogovarjali o naši slovenski poti v Evropo, ponesite s seboj stari slovenski rek, ki se glasi takole. Vsak je svoje riti brisač. Taler.